tekočem se letu. Podal bo tudi pregled dela v mandatu od leta 2013 do 2016 in aktivnosti Lovske zveze Slovenije, ki so povezane s postavljanjem žične ograje, s katero želi Slovenija na meji s Hrvaško regulirati migrantski tok v tako imenovani begunski krizi. Hvala lepa tudi v imenu Lovske zveze Slovenije. Vsem skupaj lepo zdrav na tej naši tradicionalni novinarski konferenci. Vesel sem, da se vas je zbralo v tolikšno številu in zagotavljam vam, da boste vendarle te 2-3 ure zagotovo preživeli prijeten del popodneva. Če nakratko preletim, pričakujem, da bomo imeli kar nekaj vprašanj, da bomo lahko razvili tudi tematiko na tej prvi postavki. Bom malo pregledal, kaj smo v bistvu mi opravili v vseh teh letih na kratko, vse tiste pomembnejše stvari, za katere menimo, da jih je potrebno izpostaviti. Če pogledamo, naš mandat je tek od leta 2008, izteče se nam v naslednjem letu januarja, kot veste, decembra imamo volitve. Po pravilih Lovske zveze Slovenije lahko predsednik opravlja svojo funkcijo samo 2 mandata zapored, to se pravi, 3. mandat več ni možen. Pomembno je, da smo v obdobju od leta 2008 zagotovili tisto, kar so člani od nas pričakovali, to pa gre za stabilnost in pa stabilnost lovske organizacije in lovstva v Sloveniji, za transparentnost dela lovske organizacije. Vse skupaj menim, da smo dobro opravili, to se nam kaže tudi, oziroma smo prikazali celotnemu članstvu preko letnih poročil dela lovske organizacije, in če rečem plastično ponazorim, da smo včasih imeli stran in pol poročila od dela lovske organizacije za leto, v vseh teh obdobjih od leta 2008 je naše poročilo bilo skoraj standardna velikost preko 70 strani. V tem poročilu so člani lahko izbrali vse aktivnosti, ki je lovska organizacija opravlja tako v okviru lovske organizacije in pa tudi v okviru mednarodne dejavnosti, kot tudi v smislu sodelovanja z vsemi ostalimi dejavniki ali deležniki. Kot veste, ima lovska organizacija v skladu z zakonom o divjadi in lovu tudi pooblastilo oziroma ima po tem zakonu status društva, ki deluje v javnem interesu. V našem obdobju smo pridobili še statusa po 2 zakonih, in sicer, ki se nanaša na varstvo na ohranjanje narave. Čeprav je bilo slišati 2 leti nazaj, če se ne motim, da so pač v bistvu skušali nam en status društva, ki deluje v javnem interesu, tudi odvzeti zaradi takih ali drugačnih zadev po mnenju enega izmed javnih zavodov, vendar je pač pristojno ministrstvo premoglo toliko zrele pameti in pa aktivnosti, prepoznala našo aktivnost, da je željam nekaterim posameznikom iz različnih vrst seveda tudi ni sledilo. Pomemben segment, ki ga kaže povedati, je ta, da smo v našem obdobju dali velik poudarek na izobraževanju lovcev. Kot veste, mi imamo poprečno letno preko 400 različnih vrst izobraževanj, ki ga opravljamo po celotni Sloveniji in da se jih udeležuje veliko število lovcev. Različna izobraževanje in pa usposabljanje z različnih področij. Pomembno izmed teh izobraževanj in usposabljanj vidim predvsem v 2 segmentih, in sicer prvi segment. Veste, od leta 2009 so lovske družine podpisale koncesijsko pogodbo. V skladu s koncesijsko pogodbo morajo imeti lovske družine svoje lovske čuvaje. V preteklosti je sicer ta zadeva očitno nekoliko šepala in smo potem zagotovili usposobljenost dovoljšnega števila lovskih čuvajev, tako jih imamo v tem trenutku preko 3000 lovskih čuvajev, ki upravljajo svoje naloge po tako imenovani pogodbi z upravljavcem lovišč. Kot veste, in pomemben segment pri tem je, da mora upravljavka lovišča zagotoviti nadzor nad loviščem. To se kaže tudi v sedanjih primerih, kar bom bolj ne povedal pod točko razno. Drugi segment usposabljanja se kaže tudi v usposabljanju